Dobro večer in prijeten pozdrav vam želimo. Dobrodošli v oddaji Novice na ETV. Dopusti so dosegli svoj vrhunec in z njimi letošnje poletje. Še dan ali dva in avgust se bo prevesil v drugo polovico. Začetkom septembra pa se bo življenje vrnilo v stare tirnice. Ne sicer takšne, kot smo jih bili vajeni pred epidemijo, a vendarle. Poudarki iz nocojšnje oddaje so. V Trbovljah nastaja nov turistični produkt. Občina Litija bo sofinancirala sterilizacijo in kastracijo lastniških mačk. Letošnji program na letnem kopališču v Trbovljah bogat. V Trbovljah so se letos odločili, da vzpostavijo še eno z rudarsko preteklostjo povezano zanimivost, turistično pot, imenovano Od dimnika do dimnika. Gre za pot, ki povezuje zanimive točke v Trboveljski dolini. Najvišji evropski dimnik, četrti dritelj in soba Pobeg iz rudnika, s kolesom Od dimnika do dimnika, Ainzer in Rudniška jama, Zasavski muzej Trbovlje, soba Ane Dimnik in Zavod za mladino in šport Trbovlje so točke, ki bi jih povezali v celoto. Sam produkt v večji meri se lahko izvaja že danes, če zato je izražena želja turizma, gotovo ga bomo še bolj intenzivno tudi promovirali. Test Natura je pokazala, da vsi akterje, ki sodelujejo v taki ponudbi, so sposobni to izpeljati, tako da dejansko imamo tukaj ponudbo oziroma doživetje za turiste, ki tako rekoč se lahko že izvaja. Gotovo pa ne bo ostala samo pri tem, zadeva se bo najbrž še naprej dograjevala, predvsem je pa še veliko rezerve tukaj pri promociji, kjer pa tudi intenzivno trenutno pripravljamo potem tudi načine, kako bomo spravili informacijo potem tudi do ljudi. Verjamem, da zanimivosti je dost na ogled, ko se sprehaja skupaj Trbovlje, treba je samo informacijo spraviti do ljudi. To je tista glavna naloga, ki nas zdaj še čaka. Projekt oziroma sama ponudba Od dimnika do dimnika se je razvila v okviru projekta, ki ga je razvijala občina Trbovlje v okviru Interreg programa Slovenija-Hrvaška, inspiracija, za katero verjamem, da ste že slišali. Na končnem sestanku smo vsi akterji na lokalni ravni izrazili eno zadovoljstvo nad projektom, ki je bil spodan, in seveda željo, da se to tudi naprej nadaljuje in da pridejo tudi nadaljne ideje iz vseh teh povezav, ki so bile vzpostavljene med trajanjem projekta in ideja za turo od najvišjega dimnika v Evropi do gostilne Dimnik, kjer je stanovala slovenska mati, je prišla ravno iz teh akterjev, povezal pa vse skupaj v nek produkt, potem je občina Trbovlje in javni zavodi trbovskih. Treba je pa tukaj podariti, da inicijativo in sodelovanje so tukaj pokazali tudi zasebniki, ki delujejo na področju gastronomije, turizma v Trbovljah, kar je vsekako pohvalno, ker to je neka osnova za nadaljni razvoj. Na litijski občini so se odločili, da bodo sofinancirali sterilizacijo in kastracijo lastniških mačk. Gre za humano potezo, s katero občina sporoča, da ne skrbi samo za svoje občane, ampak tudi za njihove spremljevalce, domače živali, tokrat za mucke. Njihov hiter reprodukcijski ciklus predstavlja problem, saj se tako število nenehno povečuje in njihovi lastniki velikokrat ne vedo, kaj z mladiči. Najboljša rešitev tega problema je sterilizacija oziroma kastracija. Več let občina v skladu zakonodaje zagotavlja določena sredstva za, bom rekel, domače živali, kot so zapuščeni mački, psi. Imamo sklenjeno pogodbo z zavetiščem in opažali smo, da pač kar nekaj stroškov nastaja zaradi, bom rekel, razlogov, potem, ker smo se odločili za sterilizacijo, smo ocenili, da bomo s tem lahko omogočili občanom večjo dostopnost teh storitev
Predvsem gre za to, da smo ponudili za vsakega našega občana, ki ima v lasti do 5 mačk, po 35 evrov za kastracijo in sterilizacijo, ki pač ga lahko, bi rekel, ta denar pridobi kot povračilo za katerega koli veterinarja v Sloveniji. Ne gre to striktno samo za veterinarje na področju občine Litija, ampak za naše občane. S tem pa želimo izboljšati stanje na tem področju, ker opažamo, da je ogromno zapuščenih mladičev, potem se ljudje odločajo za drugačne načine reševanja teh težav, ki pa mislimo, da niso humani, in upamo, da bomo s tem tudi pripomogli k boljšemu življenju vseh. Občani se pač odločijo za izvedbo kastracije oziroma sterilizacije muckov, to storitev opravijo, potem pa z eno enostavno izjavo, ki jo najdejo na naši spletni strani, vpišejo svoje podatke, priložijo zraven ta račun in po prejemu odločbe odobriti sredstev bodo dobili sredstva nakazana na tekoči račun. Nismo prvi v Sloveniji, se pravi nekar nekaj občin že to prakticira. Mi smo dali kar znaten znesek, cirka 5000 evrov v proračun, in upamo, da bomo to tudi nadaljevali v prihodnje. Odziv je za zdaj dober. Bomo pa tudi sproti ljudi preko naših kanalov obveščali, kdaj se pričakuje, da bodo sredstva porabljena, da ne bo kakšne slabe volje. Tako da zdaj pozivam vse občane in občanke, da se teh storitev, bom rekel, da te storitve koristijo in da podajo vlogo, ker, bom rekel, je denarja še zadosti. Tako kot že vrsto let so se na letnem kopališču v Trbovljah tudi letos pripravili na kopalno sezono in za obiskovalce pripravili številne programe. Trboveljski bazen je med domačini zelo priljubljen, veliko pa je tudi obiskovalcev od drugod. Poleg kopanja in plavanja so seveda dobrodošle tudi druge dejavnosti ob bazenu in v bazenu, ter teh ni bilo malo. Sezona je uspešna, tudi vreme nam zelo godi, ne? Tudi tale teden nam gre še zelo, zelo na roko, pa tudi z aktivnostmi nekako želimo popestriti, da je dogajanje na bazenu pač privlačno in simpatično in luštno. Vsako sredo potekajo dogodki pod imenom Hopi Hop, to so neke športno-zabavne aktivnosti, ki jih pripravljajo moji sodelavci. Načeloma so vedno takrat na razpolago tudi neka napihljiva igrala oziroma igre, tako da to je zelo vabljivo za otroke. In pa 30.8. sledi slovo poletju na bazenu, ker se bo s koncem avgusta kopališče tudi zaprlo. V občinah Litija in Šmartno pri Litiji že nekaj let teče projekt Sopotniki, ki skrbi za prevoze starejših občanov, ki nimajo lastnega prevoza in so tako povsem odvisni od drugih. Običajno so to ljudje, ki živijo odmaknjeno od mestnih središč, zato je taka pomoč še bolj dobrodošla. Prevoze izvajajo prostovoljci, ki za svoje delo sicer niso plačani, vse, kar dobijo, pa je topel obrok v enem izmed domačih gostišč. Znani gostinec Matevž Sotenšek iz gostilne Maček v Šmartnem pri Litiji se je kmalu po začetku projekta odločil, da ga bo podprl in doniral malice za voznike prostovoljce. V bistvu moja odločitev je bila čisto enostavna, zato ker hočem pač dati en delež skupnosti. Sama ideja se mi zdi zelo dobra, se pravi to, da pomagamo starejšim občanom njihov lažji dostop do zdravstvenih uslug, do nabave. Mi je ideja zelo dobra, zato sem tudi odločil, pač mi pomagamo v tem smislu, da vsak dan lahko šofer prije na eno toplo malico in to je v bistvu to. No ja, lejte, če bi zdaj rekel, da je to strošek, bi bilo to nekaj čez 1000 evrov, no, drugače pa ni to toliko, no, da bi rekli, ker se lepo porazdeli in je zadeva je zelo uredena. Ja, jaz mislim, da so zadovoljni, ne vem, to je pač vprašanje bolj za njih, ampak jaz mislim, da so kar, no, zadovoljni za našo malce. No. Tako bom rekel, no, na donator so zgledam pozitivno, sicer zdaj pač moram reči, da gostinstvo ni lih v takem času, da bi lahko s temi donacijami, ne, šli v višave, ampak probamo pa donirati po svojih močeh. Ne.
Smučarska skakalnica v Kisovcu je v dobri kondiciji, za kar skrbijo prizadevni člani Smučarskega kluba Zagorje. Potem, ko so pred nekaj leti povsem obnovili hrbet in iztek, so se v letošnjem letu lotili prenove na letne površine in bili pri tem uspešni. Z opravljenimi deli so poskrbeli za njeno daljšo življenjsko dobo in, kar je še pomembnejše, za varnost skakalcev. Ja, v lanskem letu smo se odločili, da bi prenovili letno smučino. Prej smo imeli samo eno, ki je bila samo keramična. Sedaj v tem letu pa smo v bistvu lansko leto na jesen, smo pa naredili letno zimsko smučino. Prej smo imeli samo keramično. To se pravi, po zimi imamo sedaj ledeno smučino, po leti pa keramično. Poletje uporabljamo keramično smučino, ki je narejena iz keramike, po zimi pa imamo ograjene hlajene cevi, potem nanosimo notri sneg, zapeglamo in ko hlajenje, recimo ko agregato vklopimo, nastaja led in lahko skačemo tudi na ledeni smučini. Ja, kot vidite, sedaj recimo lahko treniramo poleti in po zimi. V bistvu poleti je pripravljalno obdobje, kar v bistvu se pripravljamo za zimo in tudi poleti naredimo dosti več skokov, v bistvu baze, kar pa recimo za zimo in to nam zelo veliko pomeni. Ja, mi smo nekaj malega smo skakali po zimi. Po zimi je v bistvu tudi teže skakati, na snegu je vse hitrejše, kukar poleti na plastiki, ampak ko imamo vse izpolnjene tele pogoje, recimo imamo sedežnico, to smočino, tako da ja, mi kar lahko hitro nazaj natreniramo vse tisto, kar smo v prejšnjem letu izgubili. Ta konec tedna bo v občini Litija, natančneje na Dolah, ki nosi naziv Oglarska dežela, zaznamovalo oglarjenje. Letos se je dolski oglar Janez Medved lotil izjemnega podviga in postavil kopo velikanko, ki je po svojih dimenzijah največja v Evropi. Kopa vsebuje kar 300 kubičnih metrov lesa, slavnostni prižig pa je danes popoldne. Poleg tega bo na Dolah pestro tudi jutri. Ja, v teh vročih avgustovskih dneh si pravzaprav marsikdo zaželi sence, bom rekla, zavetja gozdov in to je pri nas kot naročeno v oglarski deželi. Tisti, ki želite pobegniti tej vročinskemu valu, bo to ta konec tedna primeren prostor. Oglarska dežela s svojimi številnimi površinami gozdov nudi takšno prijetno zavetje in letos, ko država Slovenija predseduje Evropski skupnosti, so se naši oglari tudi odločili, da pripravijo kopo rekorderko, se pravi največjo kopo v Evropi, 300 kubičnih metrov lesa, na koncu pride približno 30 ton kvalitetnega ogla. Ta kopa rekorderka bo gorela pravzaprav skoraj 4 tedne in ves ta čas se bodo v oglarski deželi dogajali različne prireditve, različni dogodki. Mogoče bi omenila prav to soboto 14. avgusta, ko oglari pripravljajo srečanje oglarjev, slovenskih oglarjev, že v dopoldanskem času in pa potem popoldan, ko bodo gasilci prostovoljnega gasilskega društva Dole praznovali 90 let, kar bodo seveda popestrili tudi z parado. Slavnostni prižig kope se je odvil že ob 5. uri popoldne, se pravi v petek 13. avgusta. Ta kopa pa bo gorela sigurno 4 tedne, se pravi tja do 11. septembra in ves ta čas si bodo pravzaprav obiskovalci lahko ogledali, kako to poteka, kako se pravzaprav to kuhanje oglja tudi dogaja in obenem se bojo tudi pogovorili s samim gospodarjem na Medvedovi domačiji, ki pravzaprav vsako leto pripravljajo kope
letos pač pa nekaj posebnega, nekaj izrednega, se pravi Kopa rekorderka. Za konec oddaje pa še naslednji popravek. V torkovi informativni oddaji smo v prispevku o družinskem drevesu Zagorja objavili napačen podatek, da je idejni vodja in glavna raziskovalka Nada Brezovar letošnja dobitnica zlate plakete občine Zagorje. To ugledno občinsko priznanje je prejela že leta 2019. Za napako se gledalcem opravičujemo. To pa je vse, kar smo vam pripravili v tokratni informativni oddaji Novice na ETV. Naslednja bo z vami že v torek. Vaša gostiteljica bo Eva Lipovšek. Zahvaljujemo se vam za današnjo družbo, priporočamo se za oglede za naprej in vam želimo vse dobro. Nasvidenje.